Praznično jutro. Lekarna Ljubljana. Zvesta vašemu zdravju. Dobro jutro, spoštovani poslušalci. Prav lep pozdrav v našem prazničnem jutru, ko se bomo usmerili z mislijo in besedo v digitalno jezikovno zbirko, ki jo, verjam, marsikdo od vas že uporablja dolgo časa. V svoji družbi lepo pozdravljam doktorico Dušo Divjak-Race in pa doktorja Andreja Perdiha. Dobrodošla pri nas. Dobar dan. Ja, o Franu bomo govorili. Desetletnica tega zelo priročnega pomočnika, pravzaprav za vsakogar, ki ima opravka z besedo, je minila. Zanima me, kako na razvoj tega projekta po 10 letih gledate pri vas na inštitutu in tudi osebno. Ja, ko smo pred 10 leti postavljali portal Fran, si nekako niti nismo čisto predstavljali, da bo tako zelo prodrl v vse pore uporabnikov, slovarskih uporabnikov. Seveda ni nastal v vakumu, že pred tem smo imeli portal BOS Primoža Jakopina, ampak pokazalo se je, da potrebujemo neko spremembo, da želimo in imamo na voljo veliko slovarjev, ki bi jih še dodatno radi predstavili javnosti, ponudili v brezplačno uporabo. In seveda temu primerno je bilo treba si tudi zamisliti nek drugačen portal, ki bo bolj enostaven za uporabo in tudi precej bolj pregleden. Pravzaprav smo sami presenečeni, kako dober je odziv javnosti in v bistvu tudi nam daje nov zagon, da razvijamo portal še naprej. Torej, portal je nastal v okviru Inštituta za slovenski jezik Frana Ramovša, verjetno je v delo vključen še kdo, pa bomo o tem kakšno besedo rekli kasneje. Kako pa se je Fran od svojih začetkov pravzaprav razvijal? Morda lahko predstavite nekaj ključnih prelomnic tega razvoja? Že o pojavu Frana je ta pomenil pravzaprav velik preskok v dostopnosti jezikovnih priročnikov. Portal pa se letno nadgrajuje in bogati bodi si slovari, ki so na portalu vključeni na novo, bodi si z letnimi prirastki. Na naraščajoče potrebe po novem, bolj aktualnem opisu slovenskega jezika je inštitut pravzaprav odgovoril s konceptom rastočega slovarja. Rastoči slovari so slovari, ki se postopoma dopolnjujejo s novimi slovarskimi sestavki. Takih je na Franu 5, recimo SSKJ, e-pravopis, protni slovar, slovar pregovorov, novi etimološki slovar. Rastoči slovari torej omogočajo, da so nove slovarske vsebine za uporabnika na voljo hitreje. Slovari pa se lahko tudi bolje prilagajajo na spremembe in nove potrebe jezikovnih uporabnikov. Primer takega hitrega odziva je bil na primer leta 2020, ko je bila objavljena Franova različica COVID-19 in ponudila slovarske sestavke za besede povezane s korono in pandemijo in odgovore na jezikovna vprašanja, ki so se pojavljala v tem besedju in njegovi rabi. Če pogledamo na razvoj portala nekoliko v številkah, recimo na začetku je Fran vseboval 20 slovarjev, zdaj jih je kar 45. Začeli smo s 5 zbirkami, sedaj jih je 14. Ves čas smo tudi ponujali jezikovno in terminološko svetovanje, podvojil se je obseg lingvističnega atlasa. Na začetku je bilo okrog 513 tisoč istočnic, v 10 letih smo jih dodali več kot 250 tisoč slovarskih sestavkov. O tem je bilo več kot 190 narejenih povsem na novo, kar pomeni, da so bili domišljeni, večkrat pregledani, ostali pa so bili retro digitalizirani. Poleg dodajanja slovarjev in nadgrajevanja rastočih slovarjev, pa Fran razvija tudi različne možnosti uporabniške izkušnje. Od leta 2023 je tako omogočena prilagoditev uporabniškega vmesnika za slepe in slabovidne, osebe z disleksijo ter z motnjo pozornosti.
Poleg tega se na Fran vključuje tudi več predstavnostne vsebine, kot so slike, zvočni posnetki, miselni vzorci, kar pa še dodatno obogati uporabniško izkušnjo. Torej bi lahko rekli, tehnologija in njen razvoj je spodbujal tudi vas, ustvarjalce, ki skrbite za vsebino in ta je iz leta v leto rasla. Kako pa je z uporabo, kako pa se je morda uporaba Frana spreminjala tudi ob tej rasti skozi leta? Statistični podatki kažejo na konstantno in tudi hitro rast števila obiskov in uporabnikov. Od vzpostavitve portala do danes je beležil več kot 450 milijonov iskanj. Trenutno pa imamo 30 tisoč iskanj na dan, v povprečju je torej portal obišče več kot 180 tisoč uporabnikov z vsega sveta. Impresiven je recimo podatek z letošnjega avgusta, ko samo iz treh držav na svetu ni bilo iskanj na Franu. To so spodbudne številke tudi za nas in seveda smo ponosni na nje. Kaj in koliko se išče po portalu Fran, si lahko pogledamo na samem portalu na podstrani Statistika, ki se prav tako letno posodablja. Kot zanimivost lahko navedem par besed, ki jih iskalnik, uporabniki najpogosteje vnašajo. Recimo v lanskem letu so bile to besede govedo, opolnomočiti, delo, pokorščina, bolezen in načelo. Če tem dodamo še nekaj besed iz prejšnjih let, bi se znam podaljšali še z e-knjigo, presenetljivo tudi z kickboks in besedico žal. Natančnih podatkov o sami uporabi Frana sicer ne beležimo skozi leta, poznamo pa podatke iz leta 2017, ko je bila izvedena obsežna raziskava v okviru ciljnega raziskovalnega projekta z naslovom Jezikovna politika Republike Slovenije in potrebe uporabnikov. V tej se je izkazalo, da so portal Fran in slovari na njem med bolj poznanimi in uporabljanimi jezikovnimi viri in orodji. Med anketiranci, ki so odgovarjali na ta sklop vprašanj, jih je uporabljalo Frana med 40 in 60 odstotkov. V isto kategorijo uporabljenosti spada tudi jezikovna svetovalnica, ki je prav tako dostopna na Franu. Bolj pogosto se po tej raziskavi recimo uporabljata črkovalnik in avtomatski slovnični prekladovalnik, ki pa sta oba običajno že ugrajena urejevalnik besedil in sta zato bolj pri roki. Zanimivo bi bilo vedeti, kakšni bi bili rezultati danes, sploh ob porastu različnih jezikovnih orodij v zadnjih letih. Doktorica Duša Divjak Race in doktor Andrej Perdih sta gosta današnjega prazničnega jutra. O jezikovnem portalu Fran govorimo. Seveda se je tudi uporaba Fran spreminjala skozi leta. Kako pa je z odzivom na to uporabo oziroma kaj uporabniki sami menijo o spletnem portalu, kakšna je morda njegova vloga v vsakdanjem življenju Slovenca, Slovenke? Kakšna beseda o tem, doktor Andrej? Ja, odzivi so vsekakor dobri. Tu in tam seveda kdaj dobimo tudi kakšno drobno pripombo, ki jo potem skušamo izboljšati, skratka, na portalu. Ena prvih skupin uporabnikov, ko smo portal objavili, ena prvih skupin, ki je zelo jasno dala vedeti, da jim pride zelo prav, so bili novinarji. Z njimi smo bili takrat veliko v stiku in smo dobili od različnih medijskih hiš veliko pozitivnih odzivov. To so ljudje, ki so dnevno, pravzaprav urno, če tako rečem, v stiku z jezikom, ko ustvarjajo besedila, ki jih pišejo ali se pripravljajo na to, kaj bodo povedali. In njim je pač portal Fran prihranil veliko časa, če tako zelo pragmatično povem, veliko časa in dostop do kvalitetnih podatkov. Uporaba portala Fran seveda je razširjena po različne skupine uporabnikov to uporabljajo, tudi poslušalci te oddaje, verjetno nekateri. Morda bi spostavil samo še eno posebno skupino in sicer so to šolarji. Kmalu se namreč, torej dve zadevi sta tukaj pomembni. Eno je, da so učitelji sprejeli portal Fran kot dobro možnost za dostop do slovarjev.
v časih še pred internetom, a ne, je bilo zelo težko pravzaprav v šolah sploh uporabljati slovarje, ker so bili tiskani, ker so bili dragi in ker je pač za 25 učencev v razredu težko imeti dovolj slovarjev. Z razvojem, se pravi, interneta in potem z nastankom portala Fran je to postala možnost za tiste učitelje, seveda, ki so to želeli. Ne? Dodatno pa se je potem portal Fran začel pojavljati v učbenikih in delovnih zvezkih za pouk slovenščine in tudi na ta način nekako odpiral vrata temu, da učenci spoznavajo in začenjajo uporabljati slovarje na portalu Fran, a ne, ker prej recimo v mojih mladih letih, a ne, je bil pač prvi slovar angleško-slovenski, a ne. Ja. In tukaj je ta preskok zelo pomemben za vse nas, pravzaprav. Zdaj potem druga stvar, ki je pravzaprav, jo je Duša že omenila, je jezikovna svetovalnica. Ta je sicer obstajala že mečkeno pred portalom Fran, ampak je tudi, se pravi, vključena van. Jezikovna svetovalnica je pravzaprav prostor, kjer lahko uporabniki zastavijo svoje jezikovne vprašanja. Ponavadi to storijo takrat, kadar ali v naših priročnikih, slovarjih, ali Toporišičevi slovnici, ali kje drugje, ne dobijo odgovora na svoje vprašanje, ali pa tam odgovor je, pa je težko razumljiv. Zdaj, oboje je za nas zelo pomembno. Po eni strani zato, ker v priročnikih seveda nimamo odgovorov na vprašanja, ki nastajajo danes. Z razvojem interneta, z novo tehnologijo, stikom, z novimi in novimi odkritji v svetu, nastaja potreba po zapisu ali po izgovoru besed, ki so čisto nove. In ljudje nas tako sprašujejo, kaj pa naj zdaj s tem naredimo, mi jim svetujemo, hkrati pa je to, se pravi, za uporabnike je to seveda odlično, ker dobijo odgovor, za nas pa je tudi zelo pomembno, da vemo, katere so današnje, aktualne potrebe jezikovnih uporabnikov in kako naj pravzaprav mi naredimo, se pravi, nove priročnike, naprimer e-prvopis ali razlagalni slovar ESSKJ, kako naj jih naredimo tako, da bodo bolj razumljivi čim širšemu krogu ljudi. Še ena stvar mogoče, taka zanimiva, je, kaj se zgodi z novimi besedami, ki pridejo v slovenščino. Ne? Posebej, kadar gre za prevzete besede, imamo sprotem slovarju slovenskega jezika, ki pač opisuje predvsem novejše besedje, je pri besedah tujega izvora dana tudi možnost, da uporabniki predlagajo slovenske ustreznice. Recimo, zelo uspešna taka beseda je bila selfie, tam je bilo veliko različnih predlogov, mislim, da je bil sebek najuspešnejšimi. To sicer ne pomeni, da se bo pa zdaj ta beseda uporabljala. Pomeni pa, da imajo po eni strani ljudje možnost podati dobre predloge na pravo mesto, mi pa lahko potem te predloge seveda tudi pogledamo in tiste dobre lahko potem tudi kdaj svetujemo, kadar se kdo na nas obrne z vprašanjem, kako bi se to lahko reklo, pa jim damo nekaj dobrih predlogov. Morda pa to vprašanje zdaj na tem mestu, kako pa oziroma kdaj preide taka beseda iz sprotnega slovarja v SSKJ oziroma... Ja, se pravi... Franovo različico, ja, ne? Ja, SSKJ oziroma novi slovar slovenskega knjižnega jezika, ja. Ja, za ta slovar obstajajo drugačni kriteriji, ne? Beseda mora biti v slovenskem jeziku že dovolj uveljavljena, se pravi, ni dovolj, da je stara eno ali dve leti in mora se seveda tudi dovolj uporabljati v raznolikih, raznovrstnih besedilih različnih avtorjev, različnih, se pravi, skozi neko vsaj malo daljše časovno obdobje in tako naprej. Ne? Vendarle, z ESSKJ načrtujemo, da bo imel približno 100 tisoč besed, a ne? Besed v slovenskem jeziku je pa kar nekaj več, a ne? Ocene so nekje med 400 do 500 tisoč, ampak to je pravzaprav zelo taka okvirna cena. Tako da pravzaprav ne, ni vsaka beseda, ki je nova in je zanimiva, a ne? Tiste bi najraje imeli v slovarju, ampak mi vendarle moramo imeti malo bolj objektivne kriterije,
Tako da... No pa je zadej kakšna komisija, ki reče in potrdi, zdaj pa bo sebek v SSKJ. Mislim, da že je, ne? Mislim, mi to preverimo potem na podlagi korpusov, se pravi elektronskih zbirk besedil, preverimo za vse besede, a ne, kako pogosto se pravzaprav tam pojavljajo in v katerih vrstah besedil, ali je to samo v, ne vem, zdaj si bom dal primer, recimo, če bi bilo samo v tedniku družina, a ne, to mogoče ni najbolj relevantno, zato ker je preosko zamejeno. Ne? Če pa se to pojavlja v različnih strokovnih knjigah, v različnih medijih, v različnih, v literaturi, recimo v leposlovju, potem pa ima ta beseda precej dobre možnosti, seveda pa se mora pojavljati tudi dovolj. Pogosto, torej tudi uporaba v vsakdanjem jeziku, ne, življenju, verjetno se sebek najprej ni uporabljal v pisni obliki, ampak v govorni, ne? Ja, pravzaprav danes je pravzaprav težko točno postaviti ločnico, ne, ker veliko pišemo v različnih, veliko več pišemo, kot smo pisali včasih, oziroma več ljudi piše, ne. Tudi to, kar smo se včasih pogovarjali, ne, danes na teh družbenih omrežjih, precej pišemo, ali pa na blogih, ali drugih vsebinah, tako da pravzaprav je nekoliko širši krog tudi teh besedil, ki pravzaprav pridejo poštev. Tukaj. Ja, vprašanje pa je, kakšen jezik je tam, ne, sploh na družabnih oziroma družbenih omrežjih. Ja, gotovo je drugačen. Tako. Govorimo danes v prazničnem jutru o uporabi frana. Morda, ja, zdaj ste že omenili, dr. Andrej Perdih, nekaj teh funkcionalnosti, pa vendarle, katere pa so tiste zanimivejše možnosti, ki jih morda tudi naši poslušalci ne poznajo, katere vsebine ste morda uvedli v teku razvoja teh 10 let nazadnje? Ja, najprej imam eno tako tehnično in sicer verjetno večina uporabnikov dostopa do portala Fran prek spletnega brskalnika ali na računalniku ali na telefonu. Imamo pa tudi aplikacijo za mobilne naprave, tako za androidne kot za Appleove, tako da mogoče bi kdo želel še preizkusiti tudi to. Drugače pa smo v glavnem v zadnjih letih dodajali nove slovarje, pa seveda dopolnjevali tiste rastoče slovarje, ki jih vsako letno dopolnjujemo, ampak med novimi recimo je zanimiv morda slovar pregovorov in sorodnih paremioloških izrazov. Ta slovar je še v nastajanju, postopoma vsako leto se doda nekaj novih pregovorov. To so slovenski pregovori? Slovenski pregovori, ja. In so zelo natančno obdelani, bolj kot kadarkoli doslej. Veliko variant imajo, bom rekel, zelo zanimivo branje. Kar nekaj novih terminoloških slovarjev. To so slovari, ki so namenjeni strokovnjakom na posameznih področji, pa seveda lahko to seveda uporabljajo tudi prevajalci ali kdorkoli drug. Taki so na primer davčni terminološki slovar, pravni terminološki slovar, pa vključene so tudi taka področja, kot so recimo, imamo terminološki slovar betonskih konstrukcij in kamnarski terminološki slovar. Tako da zelo pester nabor je teh, bom rekel, bolj strokovnih slovarjev. V zadnjem času, v zadnjih letih pa smo se posvetili tudi digitalizaciji starejših slovarjev, tak je na primer, se pravi, Hipolitov ali pa Megizerjev slovar, to so pravzaprav obrnjeni slovarji oziroma zbirke, pripravljalne zbirke za slovar, bom rekel. Tako da to... Ki so digitalizirane zdaj. Torej, so poskenirani, delno so prepisani, odvisno. S tem je ogromno dela, Vrjam. Tako da po korakih se bližamo nekemu tako. Je pa seveda na voljo tudi, to pa je nov slovar, ne, sodoben, slovar slovenskega knjižnega jezika 16. stoletja. Mislim, da so zdaj prišli nekje do črke EF, približno, morda že kakšen korak naprej. Tako da to pa slovar Pohlinovega jezika, se pravi Marko Pohlin, ne, se pet, ne, za ljubitelje, bom rekel, malo starejše slovenščine je kar dobro poskrbljeno. Mogoče bi na tem mestu omenil še korpus besedil slovenskih protestantskih pisov 16. stoletja, se pravi vsa besedila od Primoža Trubarja do Dalmatinove Biblije in še kopica drugih je zbrana, se pravi, v elektronski obliki, lahko iščemo po nekih besedah. Sicer moramo biti previdni,
kako te besede napišemo, ker so se takrat pisale lahko kar dosti drugače. Predvsej drugače. Ja, ampak je pa zanimivo. No? Se pravi, lahko iščemo so OCR prekonvertirane, oziroma preoblikovane. Pravzaprav so prepisane. Uh-huh. So dejansko na roko prepisane. To ne pomeni na notrini napak, ker je včasih težko reči, ali je tista črka O, ali je E, ali je C, a ne, ker je že, ker je pač natisnjena oblika, natisnjene oblike teh črk so včasih zelo podobne, če je malo zamazano ali kaj takega. Ampak je pa zanimivo branje, ja. Zagotovo. Prejle je doktorica Duša Divjak Rece omenila jezikovni atlas. Zakaj gre tu? Jezikovni atlas je, če zelo enostavno povem, to je zbirka zemljevidov Slovenije, oziroma širše kot Slovenije, slovenskega govornega območja, in tam so na posameznih točkah, približno 400 točk po Sloveniji in zamejstvu, je, kjer so zbrani odgovori, kako se kakšni besedi reče tam. Recimo, če nas zanima, kako se reče babica na različnih, v različnih slovenskih narečjih, to izvemo tam in imamo to prikazano na zemljevidu. In prav tako dostopno z tega osnovnega portala Fran, tako, jezikovni tako. Atlas, ja. Kakor tudi vsi ostali slovarji, o katerih ste prej govorili. Seveda. Tako, zdaj pa predlagam, da naredimo korak od Frana k Franji. Nova različica v ženski obliki, ki je zaživela pravzaprav letos. Franja.eu, zakaj gre, kako se morda razlikuje od ostalih digitalnih jezikovnih virov? Tako je. Večjezični portal Franja dopolnjuje temeljne inštitutske portale in spletne strani. Združuje 20 dvojezičnih slovarjev, pri katerih je eden od jezikov slovenščina. Tako prinaša podatke o angleščini, nemščini, francoščini, italijanščini, madžarščini, tudi latinščini, stari grščini in tako dalje. Kljub relativno dobrim avtomatskim orodjem za prevajanje ima pa Franja nekaj prednosti. Avtomatski prevajalniki namreč večkrat niso učinkoviti, zlasti pri prevajanju prenesenega pomena, pri besednih igrah, frazeološki rabi, ne poznajo niti dobro določenih omejitev rabe, torej v katerih okoliščinah je ustrezna beseda ena, v katerih pač druga. Dvojezični slovari na Frani tako poleg zanesljivih tujezičnih ustreznikov besed prinaša tudi pomenske odtenke, vsebuje sinonime, besedne zveze, frazeme, podatke o rabi besed in podobno. Franja je tako torej informativno bogatejša, preverjena in urejena strani strokovnjakov, kar zagotavlja tudi večjo zanesljivost informacij. Poleg tega so vsi ti dvojezični slovarji dostopni za ston, kar tudi ni samoumevno. Raba portala pa je enostavna, tako kot pri drugih večjezičnih portalih preprosto izberemo želeni jezikovni par, tipkamo besedo in iščemo. S pomočjo navigacijskega menija omogoča Franja iskanje tako po istočnicah kot po celotni vsebini slovarskega sestavka, pa tudi po prevedkih, kar pomeni, da lahko v slovenščini iščemo tudi v slovarjih, ki imajo na prvem mestu tuje prevode. Tak je na primer latinsko-slovenski slovar. Poleg različnih možnosti iskanja na Frani pa je Franja povezana tudi s portalom Fran in obratno. To pomeni, da med portaloma lahko po potrebi prehajamo, na primer v tujejezičnem slovarju poiščemo slovensko ustreznico in ko jo dobimo ali tudi več njih, enostavno s klikom na ikono preidemo na portal Fran, kjer si lahko te ustreznice natančneje pogledamo v enojezičnih slovarjih. Ja, kot ste rekli, morda 10 let nazaj, sploh pa še več, bi se nam nekaj takega zdelo pravzaprav skoraj nemogoče. Slovarji so bili vedno dragi v tiskani obliki, zdaj vse to na voljo, brezplačno in pravzaprav s klikom na tipkovnico dobimo prevode v, ne vem, 20 jezikov. Ste razmišljali morda tudi o kombinaciji, zdaj je vedno kombinacija slovenščina in tuji jezik, da bi tudi med posameznimi tujimi jeziki prišlo do povezave? Zdaj, z vidika potreb naših uporabnikov in tudi z vidika usmeritve Inštituta za slovenski jezik,
to pač ni ravno v prvem planu. A ne? Naša glavna naloga je poskrbeti, da bodo slovarji, da so slovarji pripravljeni čim bolje za to, da jih lahko uporabljajo tisti, se pravi ali Slovenci ali pa tujci, ki pač uporabljajo slovenščino. A ne? Tako da je pravzaprav to ta primarni glavni namen. Gotovo je bilo pri razvoju tako Frana kot Franje število različnih izzivov, kakšni so bili morda tisti najpomembnejši, ob katerih ste se ustavili? Ja, eden od verjetno velikih vprašanj pri slovarjih, eno od velikih vprašanj so gotovo avtorske pravice. Zdaj na portalu Fran smo imeli s tem pač manj problemov, ne, ker je večina slovarjev nastala na inštitutu, ali pa so to starejši slovarji, ki smo jih digitalizirali. Mislim pa, da v kakšnem primeru pa smo se tudi morali dogovoriti, ja, ampak se je vse dobro izteklo ob soglasju avtorjev oziroma imetnikov pravic. Zdaj, portal Franja je pa vsebuje slovarje, ki pač niso nastajali na inštitutu. Večina jih je nastala v okviru založbe DZS, pa tudi potem so še nekateri drugi slovarji od drugih založb. In tam pravzaprav so bile avtorske pravice urejene pred nekaj leti v okviru projekta Razvoj slovenščine v digitalnem okolju, kjer je v okviru tega projekta je potekal tudi odkup avtorskih pravic. Tako da tukaj je država precej pripomogla k temu, da je to sploh bilo omogočeno. Hvala, država. Zdaj, potem naslednji izziv, ne, kot sem že omenil, je digitalizacija starih slovarjev. Zdaj, ali to pomeni skeniranje ali pa prepisovanje, ali pa oboje, najprej skeniranje in potem prepisovanje, ali OCR postopki, karkoli že. Ne. To so pač zahtevni postopki, počasni, veliko je napak pri tem, tako da neke popolnosti ne moremo takoj pričakovati, ampak to se pač po korakih gremo naprej in izpopolnjujemo pač te digitalne podobe starih slovarjev. Zdaj, en zelo pozitiven izziv, ki smo ga tudi danes že omenili, je gotovo so vse te možnosti, ki jih internet oziroma digitalno okolje ponuja. In pravzaprav tukaj imamo veliko možnosti, da, kako ne rečem, da iščemo nove meje mogočega. Ne? Lahko se poigramo svojo domišljijo in naredimo slovarje čim boljše za današnji čas. En tak primer, recimo z Dušo sva skupaj sodelovala pri pripravi slovarja, ki opisuje zilsko narečje, to je v Kanalski dolini. Slovar je bil, gre za manjši slovar, ki je bil prvotno seveda še natisnen. Mi smo pa to potem pripravili za portal Fran tako, da smo dodali še fotografije nekaterih oblačilnih predmetov, ker je slovar zamejen predvsem na oblačila. Dodali smo zvočne posnetke narečnih govork, ki so takrat bile informatorke, ampak zdaj je pa to prav prišlo tako, da lahko poslušamo točno njihove to, kaj so one povedale, kako so izgovarjale. Slišimo v zvočni obliki. Tako, tako. Lahko se igramo z barvami, izdelujemo tabele, veliko imamo v slovarjih povezav na druge slovarje, tako da nekako skušamo izkoristiti ta spletni medij, ki nam res omogoča veliko, veliko novega. Pri sinonimnem slovarju slovenskega jezika, na primer, smo ustvarili nekakšne, lahko bi rekli, miselne vzorce oziroma skupine sinonimov po pomenih, lahko grafično prikažemo, ne samo besedilno. In pri več slovarjih smo se pravzaprav smo se igrali z novimi možnostmi in mislim, da je zelo, internet je res prinesel veliko, veliko dobrega za slovarje. Ja, dobro je tudi, da o tem govorimo, kajti zdaj se lahko tako poigrajo tudi naši poslušalci in se na spletišče odpravijo z namenom raziskovanja, kaj vse ponuja, ker če uporabljamo samo ESSKJ, najbrž je to najpogostejša uporaba. Potem niti ne vemo, da obstaja vse to, o čemer
danes govorimo. Toliko in toliko zbirk in slovarjev, ki živijo in pravzaprav rastejo na vašem spletišču, v vaših zbirkah. Kako pa je z uporabo med mladimi? Bi lahko rekli, da tudi nekako eno poslanstvo Frana je tudi ohranjanje slovenskega jezika. In kaj pomeni Fran za jezikovno kulturo danes? Morda tudi kakšna beseda o Frančku, ki tudi že kar nekaj let živi. Ja, tako kot ste rekli, pač Fran je namenjen pač splošni javnosti in širokemu krogu uporabnikov, ni pa nujno, da so vsi ti slovari prilagojeni tudi za šolsko rabo, zato smo ustvarili portal Franček, ki odgovarja prav na te potrebe mlajših uporabnikov v nekem pedagoškem procesu. Franček je torej pedagoško orodje, ki ima zelo premišljeno zasnovo in sicer vsebuje tako slovarski del, slovnični del in jezikovno svetovalnico za učitelje. Slovarski del je narejen tako, da so določeni slovari, ki so že na portalu Fran prilagojeni za šolsko rabo, nekateri so pa tudi dodani na novo, taka slovarja sta šolski slovar slovenskega jezika in šolski etimološki slovar. Drugi slovnični del portala vsebuje dve slovnici Kozme Ahačiča in sicer kratko slovnico in slovnico na kvadrat. To sta slovnici namenjene osnovnošolcem in srednješolcem. Dodana so k slovnici še nekatera druga besedila, na primer poglavje o zvrstnosti pa tudi o zgodovini jezika. Slovnični del portala se razširja pa tudi v didaktične vsebine s vajami za učence in koristnimi pripomočki za učitelje. Prednost tega portala Franček je v tem, da so vse te vsebine med sabo povezane. Tako šolarjem omogoča celovito razumevanje jezika, saj lahko hkrati dostopa tako do slovarskih podatkov, na primer pomena besed in hkrati do opisa njihovih slovničnih lastnosti. Ja, zdaj pa treba samo še mlade prepričati, da ne bodo več ždeli na svojih Snapchatih, ampak pogledali tudi v Frančka, kdaj pa kdaj, ne? Ja, Franček je tudi narejen tako, da spodbuja mlade, saj se lahko prijavijo v portal in zbirajo točke. A hkrati pa jih poskušamo še privabiti z mobilno igro Besedoboj, v kateri v obliki igre nadaljevanja besed, recimo igralec igra igro z znanimi literati, kot so Prešeren, Cankar, Kosovel, kjer literat pove eno besedo, uporabnik pa more potem čim hitreje natipkati besedo, ki se konča bodi si zadnjo črko prejšnje besede ali ima neke druge omejitve. Besedoboj je dosegljiva tudi v obliki za telefone ali na samo zgolj na ekranu računalnika? Igra je dosegljiva za vse prenosne naprave. O, super, torej ideja za tele jesenske počitnice morda, da bodo lahko otroci rekli, saj sem na ekranu zato, da se učim slovenščino. Za konec morda še to vprašanje, ki je klasično ob koncu, kako gledate naprej, kakšne načrte imate. Fran je oral ledino 10 let nazaj, danes se vse bolj uveljavlja umetna inteligenca, imate tudi z njo kakšne načrte in seveda s portalom Fran? Torej, vse tri portale pravzaprav bomo razvijali dalje. Ne? Se pravi, na portal Fran lahko bomo dodali nove slovarske sestavke obstoječih slovarjev, še kakšen nov slovar bomo dodali. Portal Franček bomo v naslednjem letu malo prenovili, dopolnili, zdaj smo dobili kar nekaj odzivov tudi od uporabnikov, tako da bomo pripravili nekatere izboljšave. Portal Franja je še čisto svež, tako da tja bomo tudi še kaj dodali, ko dobimo še kakšne nove slovarje, oziroma ko bomo imeli čas. So ideje, mislim, želje. Ja, nekaj slovarjev stoji v vrsti. Super. Kaj pa odzivi, recimo samo to vmes, ker imate tudi možnost sporočanja kakšnih napak? Rekli ste, zgodijo se, ne? Ja. Zelo vabim pravzaprav, poslušalci najdete kakšen zatipek, kakšno narobe napisano stvar, sploh na portalu Franja, kjer so slovari digitalizirani, se pravi poskenirani in tam je možno, da je kakšna napaka. Mi bomo zelo veseli, če nam sporočite take napake, da jih odpravimo in bodo portali
boljši za vse. Tako. Pri načrtih sva bila, ja. Ja, zdaj, kar se tiče umetne inteligence, ta je pravzaprav izziv za cel svet, v slovarskem svetu, če tako rečem, tudi odpira pravzaprav vrsto vprašanj. Mislim, da v tem trenutku, torej mi si predvsem želimo raziskati načine, kako lahko mi uporabljamo umetno inteligenco tako, da bodo naši slovari boljši. Ker v naslednjem koraku se bo pa zgodilo to, da se bo umetna inteligenca učila iz podatkov v naših slovarjih in bo znala bolje. In skratka, po eni strani gre za nek tak dvostranski odnos, v katerem pač, če mi lahko izdelujemo boljše slovarje, bo potem tudi umetna inteligenca delovala bolje, tako da nekako drug drugega pravzaprav podpiramo. Se pravi, najprej opraviti svoje delo odlično, da bo potem zadeva še boljša. Še boljša in potem bomo tudi mi še boljše lahko pripravljali stvari. Tako. Me samo še ne bo. Hvala lepa, doktorica Duša Divjak-Recej in doktor Andrej Perdih, da ste se oglasila pri nas in da zdaj vemo več, kaj vse lahko ponuje ta portal Fran in da si ga lahko tudi malce bolj poglobljeno ogledamo, raziskujemo in morda odkrijemo še kaj novega. Hvala lepa za vajen obisk in sodelovanje. Hvala. Hvala vam za bilo. Praznično jutro. Lekarna Ljubljana. Zvesta vašemu zdravju.